Dobro jutro, dober dan in dober večer, ter pozdravljeni v novem delu, novem videu, v katerem vam bom pokazal vse moje garaže in avte v njih. In boste lahko videli, kakšne avte imamo, kakšne avte, s kakimi dirkamo, ter boste napisali, kateri so vam najlepši. Tako da se kar odpravimo proti prvi garaži. In evo nas že pred prvo garažo, v kateri imamo spravljene vse športne avte, dirkalne avte, hitre avte, ne, hitrih je malo. Ampak bom dal v first person, da boste boljše videli. Samo me trenutno moti ta maska. Takole. Evo, gremo kar po vrsti. Turismo R. Zelene barve. Dobar avto, tudi dosti dirk sem odigral že z njim. Ne slab. Hiter. Vendar je tudi boljšak, ne? O, imamo, mislim, da je tu Entity. XF. Zelo dobar avto, moj prvi je na prvih avto, s kjer mi sem dirkal. Plave barve, vredi je lepo. O, ja, in evo, imamo Zontorno ta, s katerim pa največ dirkam. Najboljši se mi odnese. Na cesti najlažje ga vozim. Torej, ta Zontorno mi je najbolj priljubljen. Napišite v komentarje, kateri avti so vam najboljši za dirka, s katerimi vi dirkaste. Da vidimo, kako kus imate vi. Gremo naprej, Dinka, Motorsport. Ta pa mislim, da je bil pa prav prvi avto, kjer ga sem jaz kupil. Še na PlayStation 3, mislim, da. Ampak še zmera stroj pravi. O, pa bomo tega zastojen. Ne vem, ko se že kliče. Lep avtok. Verjam. Ta GTR. Lep. Neč bi je preveč hitro, ampak za dosti. O, pol imamo tega. Podoben je BMW-ju. O, kliče se pa Sentinel XS. Sentinel XS. Ima tako bleščečo barvo, kjer se iz plave preliva v vijolčasto. Može se kar dopade avto. No, evo, in tukaj še tudi, mislim, da najbolj znana T20. V beli in plavi različici. Sviral sem tudi dosti že predirkov in zmagov. Tako, evo. To je tu od športnih avtov, kjer, kako sem že povedal, ni lih dosti. Imamo pa bolj drugih avtov popunjeno. Tako da, evo, vidimo se v naslednji garaži. Evo nas že v drugi garaži, v kateri imamo tudi nekoliko športne avte. Bolj športne, kakor kaj drugega. In prvi na vrsti je tudi verjetno sem dobro znani Karin Sultan RS. Dobar avto, športen avto, zareli, odličen je. V vijolčasti različici. Ne slab. O, naprej imamo tega zmaja. Tudi dobar avto, mislim, da je, kaj piše, Velier. Plave barve, hiter je avto, zelo
Dobro, ovo naprej imamo tega, to ladjo, bolj ko ne za zabavo, zrihtana. Da se malo pomesti zajebavati. Avto ni slab. Preskočili tega. Evo ga, naprej. Tukaj pa mislim, da je najboljši avto za tuning šove. Zrihtan v nulo, kakor vidite, lepa bela barva, črne peltne, notranjost je tudi bela s temi možnimi dodatki. Zdaj ne moram vam pokazati, drugače imajo še neonske luči. Od zadaj zgleda takole. Mislim, da je to en top avto za na kar mete. Oja. Evo ga, šafter. Tudi dober avtak. Ta je navaden, ni neprebojni. Oranžne, obične barve, nečki posebnega. Dobar je. O, Panto. Mini avto. Za zabavo, kak je drugo, bolj slabo. Znam se, nimaš kaj pomagati. Ampak tako, treba ga imeti, ne? O, evo. Porsche. Porsche Carrera 911. Zdaj ne vem, ko se to kliče v igrci, ampak avto je kar precej lep. Hiter, vendar jaz ga zelo slabo, oziroma težko vozim. Ni mi nekaj obladljiv. O, in še zadnja, tukaj je to enka je jaz pravim starejši model. Nor avto, dve turbine, močen kustrela. Hvala. Tudi za se malo hecat okoli, nečkaj dosti. Evo, to je to. In že drvimo v naslednjo garažo. No, evo nas že v drugi oziroma tretji garaži, v kateri je pa bolj popolnjena. In je več ali manj lowriderjev tukaj. Tako da gremo kar po vrsti. Sabre Turbo. V novem upgradeu je prišel ven za zrihtat. Meni ni slab avto, dober. Čeprav na splošno nisem njih nek ljubitelj lowriderjev. So mi pa lepi za videti, za voziti pa brzko. Nightshade, ali kako je že ta, ne vem točno. Prava zver je tu na cesti. Tudi malo težje obladljiv, ampak če se navadiš ga in če znaš take avto voziti, mislim, da je to zelo, zelo, zelo dober avto, tudi za dirkat. O, naprej, ta Carriola, ne vem, kaj je to, tudi pred zadnjem update-u v Mafico prišlo ven. Treba ga imeti kaj. Od Mafico mislim, da sem ta avto dobil točno tak, kakor je tle, oziroma najdu točno tazga, kakor ga videste. Ni slab kaj. O, pa imamo Casco. Zelo, zelo, zelo dober avto. Plave, plavo-zelene barve. Hiter. Zelo lepo obladljiv. Zanimiv avtok. Pa imamo še enega tle. Od Gangsterju. Ta je, mislim, da tudi original točno tak. Kukor sem ga najdu. O, naprej, ja. To je pa moj prvi lowrider, ki sem ga zrihtal v igelci. Znači, kaj posebnega.
zvočnike, plavo usne unutri, lumena barva, tja je. O, evo ga, še jedna, še jedan beast, što bi lahko rekli, zna na cesto, tudi super auto, noro dobro zgleda. Kaj je ono tam kriče na televiziji? Močen auto, zdaj za dirke, ne vem, lih mislim, da nisem še dirkal z njim. Bomo probali kaj, pa bomo videli kak je. O, evo. Tovornjaček. Zanimiv, tudi z novim upgradeom prišel. Lep, mislim, mi dopade. Nekaj posebnega, nekaj novega. Odlično mi izgleda. Zelo, zelo dobro. In še zadnji je pa, mislim, da za Halloween update prišel ven. Zadnje gume so od traktorja. Dobar, zanimiv avtok, zdaj ni z njim za nekaj se, ne vem kaj, hitro vazet ali kaj, ampak za tako, malo po mestice, malo se zhecat, pa ni slab. Evo, tu je tu od veliki garaž, še eno vam pokažem, v kateri imam te neprebojne oziroma korumo in te stvari. In se vidimo tam. In evo nas že v zadnji garaži, v kateri so malo bolj robustna vozila. Prvi je tale lepotec. Pravi offroad. Jeep za malheca. Pa bomo, ah, ta je bolj natrpana garaža. Te ne moraš vidjeti. Insurgent. Vse vam tudi dobro poznano vozilo. Neprebojno. Mislim, da je ne 3 RPG rabi, da ga sesuje. Pride prav, kdaj pride prav. Koruma. Koruma, kaj bi mi brez korume. Tudi neprebojna, vendar ne za RPG-je. Dosti smo uporabili v misijah. Še zdaj jo. Zanimiv avto, oziroma res en nenadomestnih avto v igrci. Ovo pa bomo tle. Zrihtanje za Santa Claus Edition. Tu smo snemali, torej božičkovo vozilo. Da bi se 6x6. Zanimiv avtok. Nočke je dosti. O, in še ta zadnji je pa Meriwether Mesa Jeep. Tudi zelo dober avtok. Za malo po tereni se hecat. Plave gume seveda. Znak klana našega. Kruja. In tu bo tu. Povejte vi, kjer je avto se vam je najbolj tisto spomin, kjer je avto je vam najbolj všeč. Napišite tudi s kakmi vi se najražji vozoste. Tako da ja, in še na konci lajkite, subscribite nas, podprite nas. In se vidimo v naslednjem videu. Hvala za ogled. Čau!